predsednik Nogometne zveze Slovenije Radenko Mijatović, kako ste zadovoljni z današnjim žrebom za UEFA-ino Ligo narodov? Pa glede na sestavo te skupine C, mislim, da je žreb je bil korekten, skupina je zelo izenačena, je taka, v kateri se da tekmovati, smo konkurenčni in sem skupino zadovoljen. Kakšna bi lahko bila pač pričakovanja, še preden se začne vse skupaj? Pa če želiš napredovati skozi nacionalno ligo, potem je potrebno biti v skupini prvi in naš cilj bo prvo mesto v skupini in potem kasneje naskakovati pot do evropskega prvenstva skozi nacionalno ligo tudi. Hvala lepa.